Po svetu in spletu odmeva novica, da bodo v Avstraliji mlajšim od 16 let 10. decembra prepovedali uporabo družbenih omrežij. Spletkarka Sara, živjo, veš kaj več o tem? Živjo, Klara Eva, živjo infodromovci. Res je, Snapchat, TikTok, YouTube in Twitch bodo najstnikom nedostopni. Lahko pa bodo še vedno uporabljali naprimer YouTube Kids, Discord in Roblox. Pobude za uvedbo podobnih ukrepov so tudi v Evropski uniji, zato vam bomo prihodnji teden o tem povedali še več. Sem pa opazila, da je bil v zadnjih tednih zelo gledan prispevek o pripravi masla. Pa naj še kdo reče, da mladih ne zanimajo domača opravila. No, ali pa se zanašajo na to, da jih bodo namesto njih kmalu opravljali roboti. Spletni hit zadnjega meseca so namreč tudi posnetki humanoidov. To so roboti, ki so po videzu in vedenju podobni človeku. Ne morem se odločiti, ali se mi zdi tak napredek v znanosti zanimiv ali me celo malo strah. Za vsako novo tehnologijo velja, da je dobro poznati njene značilnosti. Petošolce z osnovne šole Vižmarje Brod sem ujela na delavnici Zavoda Varni internet, kjer so se učili osnov upravljanja robotov. Danes smo imeli tehnični dan in smo programirali robotke, da so se vozili po poligonu. Meni je robotika všeč, pa rada programiram. Roboti se uporabljajo na področjih, kjer ljudje zaradi takšnih ali drugačnih okoliščin ne moremo, ali so preveč nevarne, ali so preveč toksične v smislu človeka, ali za pomoč raziskovanja recimo morskih globin, ne nazadnje tudi vesolja. Nažalost, danes ugotavljamo, da se ogromno robotov oziroma ta tehnologija uporablja tudi v vojne namene. Pravzaprav se je tudi tok vojne spremenil popolnoma z pristopom te robotike. Do nenazadnje danes je velik trend teh humanoidnih robotov, ki naj bi nam pomagali pri vsakodnevnih opravilih. Jaz za te robote še nisem slišala, pa mislim, da če bomo te robote prav sprogramirali, da bodo delali to, kar pač mi hočemo, razen če bo prišlo do kakšne napake, bi pa pol lahko, recimo, če bi mogli pomivati posodo, bi pa lahko krožnike metali po celi restavraciji. Večina robotov je torej po videzu bolj podobnih temu kot človeku. Pri humanoidnih pa se strokovnjaki poskušajo osredotočiti na to, da bi se premikali podobno kot človek, torej da bi imeli dobro ravnotežje, da bi tudi prevodnost njihovih materialov bila podobna človeški koži, da bi se učili sami in ne samo s pomočjo navodil človeka, pri čemer prav pride umetna inteligenca, in tudi, da bi bili pri svojem delu in delovanju varni. Jaz bi naredil kakšnega robota, ki mi bi pomagal pospraviti sobo. Mi pomagal malo se učiti pri košarki, pa da bi me kakšne nove trike naučil. Učil bi te stvari, kar jih jaz ne bi, recimo delal bi za šolo, pa pospravljal bi, kuhal mi bi, pa vse take stvari, ki jih jaz ne maram. Da bi lahko roboti učili namesto kakšnih učiteljic. Pa da bi jih uporabljali samo za kakšne stvari, ne za vse stvari, ker drugače ne bi imeli znanja. Mislim pa, da ne bo vsega delo namesto ljudi, ker to lahko pokvari ljudi čist. Da bojo sam ležali na kavču, gledali TV, roboti pa vse delali namesto njih.